Ko danes povem, odkot sem in to folk me že malo pozna, ne, ampak takrat, ko sem začenil, 2003, 4, 5, 6, ko ne samo ni bilo stand-up scene, ampak folk pojma ni imel, kaj je stand-up, jaz nekaj probam po teh najmanjših vkojebinicah po Sloveniji nastopam in govorim neke šale, mogoče se režijo, potem, ko povem, da sem iz Bosne, je tako avtomatsko taka reakcija, ko? Avtomatsko se je folk razdelil v dve skupini. Prva skupina reagira kao, glej ga čefurja, dobro se je maskiral prasec, poglej, poglej. Kavbojke pa sračka, a vse ti nerke so v pranju, ali kaj? Ampak teh je bilo manj, več je bilo tisti, ko sem prišel gor in sem povedal, da sem iz Bosne, so me gledali tako in so si mislili, ma nemoj. Še dobro si nam povedal, mi ne bi nikoli ugali, ne. Mi gledamo to tvojo trikotno, bradato glavo in si mislimo, glej ga finca. In jaz se nekako strinjam s temi drugim. Jaz stopam to tezo, če si zuga, poveš ponosno, da si zuga. Če si severa, povej, da si severa. Če si čučje mlake, bodi tiho. Ker te bojo zajbavili, ne. Ampak jaz tudi, če bi hotel skriti, odkot sem ne morem. In me izdaja takoj, fizionomija tudi, vidiš, ta leta tilnik, stari, lej to. Jaz pa Mirza fucking Begić, lej to, zdaj, lej. Ko da me je stari zva srvago od zaja, tako. Obraz tipa V, to je strokovni izraz, eni reče od Toblerone obraz. Lepo da se smijete, samo ne preveč. Ker pol si mislim, haha, sem duhovit, kurac, vi se smijete, ker sem Grc, vem. Ampak ne zamerim niti najmanj, ker uživam v ironiji. Tukaj se ponovadi najglasneje smejo tisti, ki so trika grši od mene, tako da kar. Zdaj, ampak odraščati v Sloveniji, ne, ali pa v Bosni, dan danes je drugače, ker Slovenija je druga država zdaj in dosti se poznajo še posledice vojne, ampak takrat, ko sem jaz odraščal, ne, pa vsi tisti, ki smo starejši od tam 28-30. Deca se ploska vsi, ki se starejši od 28-30. Ok. Hvala, mlajših nisem prosil za ploska, ker ne bojo, njim se ne da. To je ta nova generacija, stari. Če jim ne plačaš, ne mrdnejo, ne. In je tudi prav, ker živimo v kapitalizmu, stari. Naj plača ti, ne, nič drugače, moraš zahtevati, moraš se prilagoditi sistemu. In jaz tem mlajšim, ni da jih sovražim, ne, itak da ne. Samo jih ne maram. Ne, zavidam jim, veste kaj jim zavidam? Izbiro. Če si bil otrok v jugi, to je za mene bilo boleče. Izbira, ko je bila tako boga, razumeš? Ko si šel v trgovino, a se spomnite, kaj, ko si šel v trgovino, posok, kaj si imel na izbiro? Pingo. Vsi se je tako izpomnil. Pingo, ne? Imel si dvojni C, ki je ista stvar kot pingo. Isto je, majke mi. Isto, samo več evo ima, mogoče drugače je isto. Imel si nekaj, ja, bil si na alko, ja, bil takrat še. Pa imel si 3-4 izbire, danes ko greš kao, a boš kolo, kakšno kolo, Pepsi kolo, Coca kolo, solo kolo, srpsko kolo zaplešel, stari, kozaračko zaplešel pred tavo, kapitalizem, trgovec pleše, stari, samo kupi, ej. Ko greš po sladoled, danes v slačičarno, priješ na vrsto, tako, hladilna skrinja 20 metrov, ti cel zbegan, tako, samo trenutek, jaz bi dve kepici mešal, eno stračatela, pa kiwi, drugo, bele sanje, what the fuck is bele sanje? Kdo si taj meni mišljuje, Salome? Bele sanje, ne, brez tega, brez. Ti daj, potem daj 25 prelijev, gor tu. Češnjico. Leta 82 je bilo malo drugače, takrat sem bil 4 leta star. Prej je mama za roko in pelje v slačičarno k Albancu. Ker takrat so Albanci imeli slačičarne. Dan danes je čisto drugače, kaj ne, da? Nekatere stvari se ne spreminjajo. In tako je tudi prav. Jebeš državo, ki je ni Albanca, se gledamo, se strinjamo? Sva rekel to v Beogradu, obem se ni strinjal, ne manj, nobeden. Jurja Folka v dvorani, vsi tako, ne, mi jih ne bi pogrešali, ne. Jaz bi, ker sem jih vajen, ne. V glavnem, prije mama tako za roko in pelje k Albancu in takrat, leta 82, hladilna skrinja tako pol metra in noter dva okusa, čokolada in vanilija. In mama vpraša, kaj boš? Boš čokolado, ti rečeš ne in tu se dilema konča. Ko pa si šel v trgovino, pa si za let, ko si šel v trgovino, si imel 3 izbire. O, čaki da razmisli, čaki, ne. Imel si kornet, ne 100 vrst kornetov, D kornet, stari, D. Tak, jelen je bil gor,
Imel si lučko ali pa tisto zarukano, zafukano, glupo nogometno žogico. Se spomnite, a? Taka nogometna žoja, gore ena lukna, en šestkotnik i ti čačkaj, znaš. Ne daj Bože da počiš lička, ne dobiš nove. Ne. Počasi, dečko, to je Jugoslavija, plastika, luksus, razumeš? Hoćeš novo žličko, kupi novo sadlet, ko te jebe? I kaj sam redan na koncu, dao si nekam na topu beton, ne, na sonce, da se stopi, i si spio tisto sranje, stremi osami u red. Če pogledaš na spisek 20 najbolj neumnih embalaž vseh časov, sladoled žogici je na drugem mestu. Na prvem mestu mleko u vrečki. To je bil isti tip, on je imel brainstorming. Tekočina kamzno u najlon, bravo, care. Zdaj tisti, ki ste res mladi, ne? Najbrž se ne spomnijo. Mleko v vrečki zveni kot znanstvena fantastika, ne? Ampak glavni problem je bil v tem, da tekočina v vrečki ne stoji lih po konci, ne? In se ti polije. In če mi se dal v lonec, ti zasvinja cel hladilnik. In so pojavili še večji geni, ki so rešili ta problem, tako da so izumili stojalo za mleko v vrečki, ne? Tako grdo, plastično, zeleno. Ja si želim, da bi bil tam, bi rekel, mojster, nehaj z idejami, nehaj z inovacijami. Danes bi ti imel startup podjetelj. Nehaj z inovacijami, stari. Gremo počekati par let, da prije tetra, pak do takrat traje vsak svojo kravo pred bok parkira, stari. Zraven golfa. Zdaj izpade, ko se pritožujem, ampak se ne. Meni je bilo fajn biti del Juge. Vam, starejšim je bilo. Ne vem. To je v Sloveniji tako bolano, strani politike seveda razpihano, ampak bolano razdeljeno, kako da je vse črno-belo, razumeš? Ali si totalen komunajzar, ali si pa, ne vem, belogardist, domobranec, karkoli, janšist. Pa vse lahko gledaš objektivno, pa rečeš, ene stvari so zdaj boljše. Boljše je recimo to, da ne hodimo po kavbojke v Trst, pa pralni prašek v Avstrijo, to je fajn, pa da jaz takole blebetam, karkoli hočem, brez da bi gledal čez ramo. Ta del je kar dober, ne. Ampak ene stvari so bile boljše takrat, predvsem vrednote. Zdaj se keš postavlja kot vrednota, razumeš, kar je absurd. To je vrednost, to ni vrednota. Ampak takrat so pa bile bolj plemenite vrednote. Delo čast in oblast, delo se je cenilo. Udarniški poklici, ta učitelji, rudarji, tako, ja. Pa enakost, enakopravnost, kao, vsi smo enaki. Kurac smo bili enaki. Nikoli ne bomo. Ampak fajn je to kot valuta gor. To je fajn, ne pa keš, razumeš. In če si bil otrok, sorry, takrat je bilo bolj pestro. Takrat je bilo, jaz imam sina, ki je zdaj 5 let star. On, ko je bil 3 leta star, je inštaliral igrice na moj telefon. Ne igral, inštaliral. Ni znao reči inštaliral, reči inštaniral. Ampak jih je inštaliral. To ne more biti dobro za dušo, stari, pa ne more biti. Takrat v Jugi, stari, ti šel ven, mama sploh ni vedela zate, sploh ni, nobeni vedel, kje si. Ti šel tja, kao na vrt, ti šel v gozd, bližnji gozd, tam je bila neka palca, ti si jo pobral, si to. Je bilo neko drevo, si to podrevesi. Pol je pršel mu nek drug mulo, ne, z druge strani je toliko, pol še tretji, razumeš? In to je bilo družbeno omrežje, to je bil Facebook, to... Cel dan. Fajn je bilo. Sploh v Bosni, veste, zelo pestro je bilo, sploh leta 92, takrat je bilo ekstremno pestro. Prije me dan iz šole, mama jezna, me počaka na stopnišču, pravi, 6 cvekov imaš popraviti, ne, ni govorila slovensko, ampak pravi, 6 cvekov imaš popraviti v 2 tednih, jaz tako, 6 cvekov v 2 tednih, fakt, to je 3 cveke na teden, to ne gre, ne, to... Ampak, ker je Bosna, lik tisto ključno leto, žena slednji dan prijeme šole, reče, mama, ni več cvekov, ni cvekov, ni redovanjice, ti zbornice ni več. Rešeno. Ja sem tako naredil 7. razred, majke mi. Ne, prisežem. Slovenija to priznala, boli mene.
Tako pestro je bilo dol, da se je moja družina odločila prijeti sem v Slovenijo na počitnice za enih 26 let. In nikoli se nisem pozanimal, ko je bilo v Ljubljani ali pa na Štajerskem ali na Koroškem, ampak mi smo šli v Koper. Ponavadi bežiš tam, kjer imaš lahto, če se le da, kar je za Sirice težko v Sloveniji, ampak mi smo šli v Koper in za nas tako, niso vedeli, kaj z nami narediti srednje šole, kaj narediti z begunci. In takrat sem opazil, da je Slovencem predvsej bolj pri srcu beseda izbeglice. Kar je mene že ociralo. Oseba, ki na begu, je begunec. To je slovenska knjižna beseda in zveni cool. Begunec zveni ko Harrison Ford, zdaj. Doj. Begunec. Alkohilda Tovšak. Kar je predvsej manj cool. Ful je bilo teh beguncev. Ivo Sanader. A veste najboljši vico Sanaderju? A veste, da je Ivo Sanader? Edini človek, ko gre v Avstrijo po zimske gume in se vrne s ketnami. Prva, ki je sprejela štiri begunce, je bila srednja kovinjarska. Noben ni upal, prej to bil prav presedan. In prijem tja, in sem mislil, zdaj mu dal predmetnik, pa prijte naslednji ponedeljek, se infiltrirajte malo bolj neopazno, ne. Ampak oni nas peli noter isti dan sredi pouka, sredi tretje ure, podravnate ta korpulente možakar, zajeban, velik, brkat, tako prijem noter, bum, dober dan, v razred, tako, oni vsi mirno, tako, dober dan, dober dan. Mi se postrojimo tam, mi štirje, koračke, zdravi njega, pravi, dober dan. To so izbeglice. A, stari. Mi stojimo tam, gledamo nokte in si mislimo, zemljo, otvori se. To so izbeglice, hvala, stari, ker si ponovo. Res cenim, mogoče zadaj niso slišali, smo izbeglice. Ampak ni bil slab človek, je bil dober, zaščitniški, je rekel, da jih ne bi kdo zafrkaval. Zafrkavati Bosance v Sloveniji, ne, ne. To se nikoli ne dogaja, ne. Isto ko v filmu Outsider, če ste gledali. Mi se usedimo v zadnje klopi, te iz prvih začnemo tako obračati, kaj s prstom navik. Ale, le, kaj še nos, le to, le to. Takrat ni bilo Vida Valiča, pa so mene jebali zaradi surle. Ampak sem rekel, dobro, naj, ja sem to sprejel, sem rekel, naj, to je del take izkušnje, to mora biti, to bo minilo. Naslednja ura, tehnično risanje. Takrat sem zelo malo vedel slovensko, kao risanje, crtanje, ne. Nešto čemu da crtamo. Tehnično pojma nisem vedel, kaj pomeni. Ker po srbo-hrvaško je tehničko, čisto, čisto drugače. Ampak dejansko nisem vedel, kaj bo zdaj tukaj, kaj pričakuje od mene in prije profesor razred pravi, svinčnike na mizo, mam, so mi dali nek komplet. Ne. So mi dali svinčnik, oni z minicami, ne tehnični, pa dve radijerke, bela, pa ona modro-rdeča, ona ki briše kemični, pa zvezek, pa klop, pa pizda vse. Modele tudi, vsi neke lesene kotke, da živa gori imati na mizo, okej, okay, tega mi noben ni dal, tega nimam, upam, da ne bo težil. Ampak on me potolaži, profesor se tako postavi, pravi, danes se bomo učili risati robove. Zdaj tisti, ki slučajno razumete srbo-hrvaško, rob po srbo-hrvaško pomeni sužen. Ja sam rekao, super, znam ja crtat. Čito sam Alana Forda, u sve stripe sam brao. I začinjem risati, robovi, moški, mišićasti, postani, veš. Ket neko Sanader. No, pogledam levo, sa što još neke črte riše. Tip nije razumeo. Rišem ja, robovi, moški, mišićasti, je klene krogle, vleče od ceo komplet. Pogledam desno, ta tudi črte riše, ta tudi, okej, okay, jasni sam razumeo. Prihaja profesor k meni, jaz hitro tiste robove pod mizo, ne vem kaj je narobe, vem da je nekaj narobe, ne. Pod mizo, B u A4, tako dve, četiri potenja lik, da je približno podobno. Pravi, bo, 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 samo pet stran, bo, bo. Kaj bo, dve, četiri, znači samo pet stran, se bo. I zdaj, tisti, ki ste imeli podoben prebed, veste kaj smo risali, izometrična projekcija se temu reče, recimo to lampo, ne, gledaš pod očnim kotom, gledaš nek predmet, tiste robove, ki jih vidiš, narišeš z debelo polno črto. Tiste, ki so z druge strani, ki jih ne vidiš, kakšno? Tako, črtkano, ja, ampak takako sem bil najbolj zmeden, on se spet tako postavi in pravi, gremo zaključiti s to prvo fazo, zdaj bomo risali nevidne robove. Kako naj to narišem, stari moje? Ampak sem rekel, dobro, to so te uvodne fore, to mora biti, to bo minilo. Naslednji ponedeljek praksa. In ne vem, če veste vsi, kaj pomeni praksa v prvem letniku kovinarske leta 92.
mogoče še dan danes. To pomeni tole. Ena pila, en primež, na primežu en in isti kos jekla in pili, sine, cel dan. 7 ur tega, Ne vem, kdo izumil ta program. Kakšen potomec od tistega, ki je embalažo za sladoled izumljal. Ampak k sreči prvi dan ni bilo tako. Prvi dan so nas peljali okrog po delavnicah v pritličju Kovinarske, ki so bile tako delavnice, ne, avtokleparska, avtomehanična, varilnica, ne, in mi zdaj gremo Tour de Kovinarska. Gremo okrog, prejmo varilnico, spet nek nov profesor, nekaj razlaga, ta tip je imel ful visoko obrvi gor, takole. Varilnica, švajsanje, verjetno nek živec počul, nekaj šlo po gobe. Ni nujno, ugibam, ne, ampak v glavnem, tip je zgledal, kot da je konstantno presenečen, tako, ne, tako, cel čas. In ko je bil presenečen, zgledal na smrt prestrašen, tako, ko srna na avtocesti, ga, In sredi razlage, lih mene najde, pravi ti, pemiska ten stol. Zdaj spet vsi, ki razumete srbo-hrvaško, stol pomeni miza, ja. V mojem primeru kateder. Tak lep dvopredalnik iz češnjevega lesa. Gremo njegovo pisano, gledam tisto mizo, gledam njega, pa je on lud, Ajde, šta se mora, nije teško, ne. Prije za mizo vraga, nije teško. Pravo slišim ko nekaj poči tukaj, pravo slišim. Ampak dvignem in ponose nosim. Da, no, crkujem in nosim. Edini so šovec, ki je razumel jezik srbo-hrvaško, ne. Petek prije mi je pomagal, zdaj me gleda in se reži ko svinjo. Pove vse šolcem, zdaj se vsi valjajo po tleh v stilu, glega kretena, nosi kateder. Edini zbegan profesor, ki se vidi tako. Jaz sem mislil, bum, pred njega pravi, kaj delaš? Pa kako, kaj delam? Pa rekli ste, prinesi 100. Ja, 100. Pa evo ti stol, jebote, stol, leđa mi je slomio.